Dobrodošli na Krasu! Kras je tisto območje v Sloveniji, ki je zelo vetrovno. Vihar pa je imel v sebi tudi eden izmed največjih in najbolj genialnih slovenskih pesnikov, rojenih na tem območju, to je Srečko Kosovel. Rojen je bil leta 1904 v Sežani, umrl pa je leta 1926 v Tomaju. Rodil se je v številčno družino, bil je zadnji izmed petih otrok in celotna njegova družina je bila zelo narodno zavedna in kulturno naravnana, kar je seveda močno vplivalo na celotno njegovo življenje. Ljubil je svoj rodni, krasni Kras. Že v mladosti je občudoval kraški veter, bore, brine, kamnite hiše. In vsem tem motivom je v svojih zgodnih pesmih namenil kar veliko pozornosti. Navdihoval se je tudi po drugih slovenskih avtorjih, ki jih je redno prebiral. Najljubši pa mu je bil Simon Gregorčič. Leta 1915 je Srečkovo brezskrbno mladost prekinila Prva svetovna vojna. Skozi Kras so korakali vojaki vseh možnih narodnosti, nazaj pa so se vračali poškodovani in okrvavljeni, kar je seveda imelo velik vpliv na takrat komaj 11-letnega dečka. Naslednje leto, ko mu je bilo 12 let, je odšel v Belo Ljubljano. Oče ga je vpisal v realko. Realke to so bile včasih srednje šole, ki so bile naravnane k bolj tehnični izobrazbi, v nasprotju z gimnazijami. Ves čas izobraževanja je zelo veliko pisal, objavljal v razno raznih srednješolskih revijah in starejši, ko je bil, bolj ko se je realka bližala koncu, bolj je postajal kritičen. Kritičen je bil v svojih pesmih predvsem do razmer, v katerih se je znašel svet, ter do socialnih razlik, do katerih je prihajalo med ljudmi zaradi vojne. Po srednji šoli se je vpisal na filozofsko fakulteto, kjer je tudi doštudiral. Po študiju se je vrnil nazaj na Kras, in sicer v vasico Tomaj, kjer je hudo zbolel in pri šele rosnih 22 letih umrl. Po tem kratkem življenjskem obdobju je napisal več kot 1000 pesmi, več kot 100 strani različnih pisem, razmišljanj in njegov opus je bil tako fascinanten, tako kompleksen in tako genialen, da so literarni zgodovinarji potrebovali kar 50 let, da so vsa njegova dela zbrali in jih nato po njegovi smrti objavili v pesniški zbirki. Njegove pesmi so bile slogovno in vsebinsko zelo raznolike. Začel je pisati predvsem modernistično poezijo, ki je bila zelo čustvena in vsebovala je veliko motivov iz kraškega sveta. Kasneje, ko je postajal starejši, je bila njegova poezija izrazito ekspresionistična. Vsebovala je vse značilnosti tega umetniškega sloga. Od intenzivnih barv do različnih občutkov. To so bili predvsem občutki groze, strahu, osamljenosti, tesnobe. Vse, kar je ljudem takrat povzročala Prva svetovna vojna. V Sežani, v rojstnem kraju Kosovela, zaključujemo kraško popotovanje. Srečko je bil res ena sama sreča. Sam moram biti. V večnosti sebe in v sebi večnost odkriti.
svoje prozorne peroti v brezdaljo razpeti in mir iz onstranske pokrajine vase ujeti. To si pa res dobro napisal.